V mestni občini Novo mesto delajo nove korake na področju pospeševanja podjetništva. Po že uspešno delujočem podjetniškem inkubatorju v Podbrezniku bo v sklopu projekta Urban Makerspace, pri katerem sodelujeta občina in tamkajšnji razvojni center, zrasel še en inkubator. Poslovne prostore zanj v velikosti skoraj 300 kvadratnih metrov, ki jih bo v nadaljevanju uredila in opremila, je občina kupila na Novem trgu. Torej že njegovo ime, Urban Makerspace, v bistvu pove, da gre za en specifičen projekt. Prva beseda je urban, se pravi, da je v nekem mestnem okolju. Torej, zelo pomembno pri tem inkubatorju je, da je umeščen v stavbo na Novem trgu, v neke prostore, ki so bili do zdaj dolga leta, pravzaprav, mogoče celo več desetletij, pravzaprav nezasedena. Skratka, gre za revitalizacijo, dajmo reči temu, zapuščenih ali pa neizkoriščenih možnosti v samem mestnem centru. V novih prostorih bodo dolgoročno zagotovili delovanje 5 mladim inovativnim podjetjem. Projekt Urban Makerspace bo finančno podprla služba Vlade Republike Slovenije za razvoj in evropsko kohezijsko politiko. Prve korake na poti k novemu podjetniškemu inkubatorju je tako občina že naredila, zaključek pa je predviden decembra 2022. Vnašamo v urbani del Novega mesta neke nove vsebine, ki prispevajo k revitalizaciji življenja tukaj v mestnem centru, in je ta urbana komponenta pravzaprav tega inkubatorja v resnici zelo pomembna. Drugi del naziva je pa ta tako imenovani makerspace, ali recimo po slovensko bi temu lahko rekli neke skupnostne delavnice, se pravi nek prostor, ki je namenjen sodelovanju, skupnemu razvoju, izmenjavi mnenj, znanja med temi start-upi, se pravi zagonskimi podjetji. Predvsem želimo povezovati tehnologijo in mlade. In če gledamo Novi trg, pa damo še stilo z radijem nekaj 100 metrov, imamo tam kar nekaj tisoč otrok v osnovnih in srednjih šolah in to bo en del te ciljne skupine, s katero bomo delali. Obenem bodo mladim podjetnikom ponudili možnost razvoja poslovnih idej. Dejstvo je, da je podjetniški inkubator Podbreznik v tem trenutku poln, imamo oddane vse razpoložljive prostore. Zdaj se v naslednjem mesecu poslavlja eno podjetje, ki je že več kot 5 let pri nas, tako da bomo nekaj prostorov sprostili. S tem oblikovali tudi nekaj novih pisarn. Konec poletja se še eno podjetje, tudi po 5-letnem inkubiranem obdobju poslavlja, tako da na ta način pač sproščamo, vendar je interes večji, kot imamo teh možnosti. Poudarek v novem podjetniškem inkubatorju bo na visoki tehnologiji, torej robotiki in tehnologiji pametnih mest. In ta skupnostna delavnica je ta bistvo pravzaprav tega makerspacea. Skratka, da tukaj ta podjetja skupaj tudi razvijajo kakšno stvar, si delijo neka tehnična sredstva, ki so v resnici relativno investicijsko zahtevna, ne? In si jih vsako takšno zagonsko podjetje ne more v bistvu privoščiti. Dodana vrednost tega inkubatorja je, da bo tudi posebna namenska učilnica ali laboratorij, kjer bo visokotehnološka oprema za potrebe tako izobraževanja, kot tudi za potrebe določenih poizkusov, testov, ki jih bodo izvajala ta podjetja, ki bodo delovala v inkubatorju. Kot poudarjajo pobudniki projekta, je v novomeški regiji nuja po ustvarjanju spodbudnega podjetniškega okolja, ki bi na dolgi rok zagotavljalo nova delovna mesta z višjo dodano vrednostjo. Gre za en nov koncept, ko želimo, recimo, če se po vesoljsko izrazim, planet imamo, ta planet je v Podbrezniku, zdaj smo začeli delati tudi na satelitih, ti sateliti so pa, en satelit bo na Novem trgu, pripravljamo pa tudi nove satelite. Tako da v bistvu tudi neka razpršena ideja, da bo teh točk več in pa seveda tisto, kar mi znamo in obvladamo, je know-how. Celotna vrednost naložbe znaša dobrih 590 tisoč evrov. Vrednost evropskega sofinanciranja pa je 470 tisočakov. Preostanek 122 tisoč evrov bo prispevala občina. Prostore naj bi uredili do konca prihodnjega leta in tedaj objavili tudi razpis za mlade podjetnike. In tudi upamo tukaj na seveda izmenjavo nekih izkušenj, znanja, novih idej, tako na področju robotike, ki je za ta naš prostor v bistvu zaradi naše industrije v bistvu izjemno pomemben. Na drugi strani pa tudi zaradi prihajajočega vala razvoja tehnologij v bistvu pametnih mest.
v inkubatorju Podbreznik. Naprimer smo že imeli nekaj uspešnih zgodb na tem področju razvoja senzorike za tako imenovan internet stvari. Tukaj pa predvidevamo, da bomo naredili v Novem mestu še korak naprej. Podjetniški inkubator, ki bo združeval mlada starta podjetja z inovativnimi zamislimi, naj bi torej zaživel konec prihodnjega leta. Seveda bo pa potrebno tudi sodelovanje z drugimi deležniki v okolju. Na eni strani je to tudi že omenjena pravzaprav industrija, na drugi strani pa tudi izobraževanje, se pravi ta akademski sektor, kjer se tudi veliko tega razvoja pravzaprav dogaja. Lokacija je fantastična tukaj v centru mesta, enostavno dostopna, skratka, tudi fizično gledano bo velika priložnost za izmenjavo vseh teh treh dejavnikov na enem mestu. Jaz zelo rad poudarim, ne, da je v inkubatorju, podjetniški inkubatorju Podbreznik, v tem hipu noter deluje okrog 40 podjetij, ki skupaj zaposluje okrog 150 zaposlenih in ustvarjajo skoraj 30 milijonov evrov prihodkov. Obenem poudarja, 90% podjetij, ki se vključ v aktivnosti tega našega podjetniškega inkubatorja, preživi. To je izredno visoka stopnja preživetja za nova mlada podjetja, kar pomeni, da je suport z naše strani lahko zelo dober, je pa seveda odvisno od podjetij, ali ta suport želijo, ali te potrebe izrazijo, ali so tudi sami pripravljeni kaj narediti. Z naše strani vsekakor smo. V tem težkem korona času, tako Peter Geršič, je nujno zagnati nov inovacijski cikel, pri čemer jim bo ta projekt v veliko pomoč. V regiji je ogromno visokotehnoloških podjetij, ki potrebujejo na eni strani kadre, potrebujejo pa tudi partnerje, ki imajo določena znanja, zato se tukaj pričakuje kar veliko sodelovanje z tudi večjimi podjetji, ki bodo potrebovala ta specialna znanja, ki se bodo razvila v okviru inkubatorja. Z nekaterimi podjetji, dodajo, so že vzpostavili stike in dobili pozitivne odzive. V Dolenjski prestolnici, natančneje v Mladinskem centru Oton, ki deluje v sklopu Zavoda Novo mesto, pa letos razvijajo socialno podjetništvo pri mladih. Gre za projekt Social Impact Award, ki jih spodbuja k razvoju socialno-podjetniških inovacij za reševanje najzahtevnejših družbenih izzivov našega časa. V aprilu smo pričeli z delavnicami, tako da so vključenih je 5 oddelkov ekonomske šole Novo mesto, 2 oddelka kmetijske šole in biotehnične gimnazije Novo mesto ter ena odprta skupina v Mladinskem centru Oton. Prva delavnica je bila generacija idej, kjer so se mladi spoznali z socialnim podjetništvom. Sedaj imamo pa konec meseca še vikend, gre se pa za sklop 9 delavnic. Dodana vrednost tega projekta je, da mladi pridobivajo znanja, kompetence, katere bodo tudi naprej v življenju potrebovali, ne glede na to, če bodo to svojo podjetniško idejo razširili. Gre se za dialoge z odločevalci, za preučevanje idej med vrstniki, sodelovanje, posneli bojo film, kar pomeni, da si razvijajo kompetence digitalne tehnologije. K prijavi vabijo mlade z izrazitim čutom za soljudi, ki bodo ustvarjali družbene spremembe in se potegovali za nagrado Social Impact Award. Služba vlade Republike Slovenije za razvoj in evropsko kohezijsko politiko je odobrila evropska sredstva tudi za projekt hidravlične izboljšave vodovodnih sistemov v občinah Brežice in Bistrica ob Sotli. V preteklosti je bilo področje izboljšav vodovodnih sistemov v občini Brežice precej zanemarjeno. Občina Brežice, moram reči, da se že kar precej časa ukvarja z izboljšanjem pitne vode. Tu precej vlagamo, dejstvo je, da v preteklosti praktično je bilo to izjemno podhranjeno to področje, kajti enostavno amortizacija v preteklih desetletjih za nazaj se je več in manj porabljala za subvencioniranje cene, zelo malo pa je bilo posodobitev obstoječih vodovodov. Sledile so predvsem hidravlične izboljšave vodovodnih sistemov večjih primerov cevi. Cevi okoli 350 od Brežic pa ta spodnji del do Kapel.
Zdaj pa bosta občini Brežice in Bistrica ob Sotli za preko 8 milijonov evrov vreden projekt v sklopu dogovora za razvoj razvojne regije Posavje od kohezijskega sklada prejeli dobre 4 milijone. Gre za 17 km vodovodnega sistema v občini Brežice in pa 18 km v Bistrici ob Sotli. Naj povem seveda, da pri nam v Brežica so to kar veliki primeri, okoli 250 cevi, kar pomeni seveda, da je tudi finančno to veliki zalogaj. S to naložbo bodo v brežiški občini največ pridobile severne krajevne skupnosti. Jaz verjamem, da tudi skupaj z občina Brežice, z Bistrico, bomo predvsej naredili za posodobitev vodnega sistema, predvsem tem zgornjem delom, kot so Žepolevec, Bizeljsko, Pišece. Že v preteklosti so poskrbeli za kar nekaj novih vrtin. Mi smo že v preteklosti naredili nove vrtine v Glogorjem brodu, novo vrtino imamo v Močniku in pa seveda tudi v Pišecah. In sedaj bo se tudi ta črpališče, ki je bilo do sedaj direkt v duplo, se bo prerodil na vrtino in to bo tudi izboljšanje kvalitetne pitne vode za ta cel območje. V sklopu naložbe bodo med drugim povezali vodovodna sistema Bistrica ob Sotli in Bizeljsko ter zgradili nov odsek, tako da bodo na javni vodovodni sistem lahko priključili tudi gospodinstva, ki te možnosti doslej niso imela. V Trebnjem bodo poleti gostili že 49. teden cvička. V sklopu prireditve so na Novomeškem kmetijsko-gozdarskem zavodu v dveh dneh izvedli največje slovensko ocenjevanje vin, ki so jih letos prispevali člani vseh 32 vinogradniških društev iz Zveze društev vinogradnikov Dolenjske. Člani dveh komisij so tako imeli težko delo, saj so okušali kar 501 vzorec. Od tega 181 vzorcev cvička, kar predstavlja 36%. Od sortnih vin je pa najbolj zastopana modra frankinja. Od letnika 20 pa tudi starejši letniki. Je pa število vzorcev nekoliko više, kot je bilo to v lanskem letu. To je za približno 20%, kar je vsled epidemije in lanske pozebe lep podatek. Iz Zveze društev vinogradnikov Dolenjske so po ocenjevanju sporočili, da bodo za novega kralja cvička okronali Matjaža Goloba iz vinogradniškega društva Malkovec, ki vsekakor ni novinec pri pridelavi odličnega cvička. Za kralja nisem kol dal, tako da tudi leta 2018 sem bil najboljši cviček v našem društvu, v društvu vinogradnikov Malkovec. Če bi že takrat dal za kralja, bi že takrat bil, ampak takrat se nisem odločil, oziroma letos pač je prišlo pa do tega, da imam 50 let in sem rekel, ga bom dal pa za kralja. Ne. In mu je uspelo, čeprav zmage ni pričakoval. Predelujem še nekoli 3000 štart, tako da sem majhen predelovalc v zelo strmem vinogradu, tako da se moram s tem tudi zahvaliti tistim, ko mi pomagajo. Ker je večinoma dela res fizičnega, ker se ne morajo voziti po traktorji, po vinogradu. Vino sem naredil po občutku, kako pravi stari ljudje, z vinom se moraš pogovoriti. Tako sem se pa tudi jaz letos z vinčkom kar večkrat pogovoril sam. Na obveznosti, ki jih prinaša naslov kralja cvička, je pripravljen. Ja, upam, da ta tradicija ostala naprej. Žal je tako prišlo, da se vinogradi krčijo. Prvič je vinogradnika zelo prizadela gospodarska kriza oziroma korona. Na to še pozebe. Golob upa, da bodo mladi prevzemali vinograde, saj denimo pri 50 letih sam med najmlajšimi vinogradniki v društvu. Malkovec je sicer vinogradniška gorica kraljev cvička, saj je Golob že tretji prejemnik tega laskavega naslova. Čeprav je območje zahtevno za obdelavo, grozdje tam zelo dobro uspeva, pravi predsednik vinogradniškega društva Malkovec Uroš Flajs. Naše društvo ima okrog 200 članov, vinogradi so manjši, takih bi rekel 200-300 trt je največ, pa do 5000, ne, 6000 trt.
Očitno je naš amfiteater Malkovški dolina in spodaj tudi velika razlika v nadmorski višini med dolino in vrhom hriba. Očitno je zelo dobra lega za predelavo cvečka, odlična pa so tudi druga vina v Malkovcu. Ne? Lahko se pa tudi pohvalimo, da smo letos kot Golob Matjaž dobitnik naziva Kraljice cvečka, da imamo mi prvaka sorte v cvečku. Ne? Na Dolenjskem, na ocenjevanju vin na Dolenjskem. A biti vinogradnik je izziv. Letošnjo letino je težko napovedati, pravi Flajs. Ker je bila pač pozeba, je naredila svoje, trta je začela odganjati, vendar se veliko, več sort je, ki ne kažejo znakov, v bistvu nekatere trte sploh ne kažejo znakov življenja. Predvsem cvečka verjetno bo na celi Dolenjski letos bolj ko ne za vzorec, ker je žametna črnina in modra frankina generalno pozebla, bele sorte pa nekoliko manj. Posledice epidemije in pozebe bo skušalo z več ukrepi blažiti tudi ministrstvo, zagotavlja minister Podgoršek. Naj menim, da bo verjetno v kratkem tudi izplačeno tisto prvo nadomestilo na podlagi odloka za pomoč vinogradnikom. V tem trenutku imamo že pripravljeno tudi pravno podlago za zeleno trgato, za krizno destilacijo. Pri krizni destilaciji bomo dali v tem letu vendarle priložnost tudi malo manjšim kletem kot lani, torej znižujemo prag iz 30 tisoč litrov na 15 tisoč litrov vina kot vstopni kriterij ali pa prag za to, da lahko se nekdo poslužuje tega ukrepa. Ampak s kombinacijo teh ukrepov sem prepričan, da smo uspeli vsaj v enem delu nadomestiti tisto izgubo, ki smo jo utrpeli vsi zaradi korone. Dejstvo pa je, da noben ukrep ne more nadomestiti situacije, kot bi bilo, če korone ne bi bilo. Ukrepi bodo zagotovo na razpolago, vendar pa moramo vedeti nekaj. Ne moramo pa sami narediti tistega, kar morajo narediti primarni pridelovalci. In zato so takšna ocenjevanja, združenja, društva izjemno pomembna, ker združujejo, povezujejo in se skupaj dogovarjajo o bodočih akcijah, ki jih bodo izvajali v okviru tega dela in tudi o kandidiranju na ukrepe za finančno podporo teh aktivnosti. S katerimi bodo dvignili ugled vinogradništva in vinske kapljice? Dejstvo je, da vedno veliko govorimo o tem, kako moramo prijati iz tega, kar vsi mi cenimo, kar vsi mi vemo, da je dobro, do tega, da bojo to prepoznali tudi drugi. Dejstvo je, da je vedno znova najtežje prijeti potem do konkretnih dejanj, zato sem v letošnjem letu izjemno vesel, da lahko z vami delim zgodbo, ko je prišlo do tega, da smo odprli našo srednjo vinsko gorico, torej vinsko gorico, ki ima največ zidanc na neko površino, torej našo Trško goro, tudi za obiskovalce od blizu in daleč. Zahvaljujem se pobudi Društva vinogradnikov Trška gora in seveda smo z veseljem pomagali, da smo uspešno kljub zahtevnemu obdobju izpeljali projekt odprtih zidanc, ki mislim, da je zelo pomemben, ne samo simboličen, ampak konkreten korak o tem, kako se moramo lotevati te promocije in tega, da morda bo tudi kakšen odstotek z manj sekanih vinogradov, kakšen odstotek ven tistih, ki ne bojo predali svojim naslednikom obdelavanja njihovih vinogradov, njihovih trsov. Trebanjski župan Alojzij Kastelic, letošnji vnovični gostitelj tedna cvička, predvsem izpostavlja dejstvo, da zanimanje za vinogradništvo med mladimi upada. Zato smo župani lokalne skupnosti dolžni, da ohranimo to kulturno krajino. Stoletje je že tako. Ne bo v naši generaciji to, da bi mi bili tisti, ki bomo spremenili to. Torej, moramo narediti vse, vinogradniki pa morate ostati povezani in garancija je, da če bo teh 32 društev, ki na tem področju delujejo, če bodo te dobro delovali, se nam ni bat za prihodnost vinogradništva. Ki je temelj naše turistične ponudbe, dodaja. O Dolenjskem posebnežu sicer v javnosti v zadnjem času kroži veliko razprav. Ja, cviček je pač vino, ki je zelo popularno na Dolenjskem in bom rekel tudi mogoče tudi v Sloveniji. Veliko je pridelovalcev, mogoče tudi zaradi tega je zgubo na vrednosti, ampak skušamo
na Kmetijsko-gozdarskem zavodu Novo mesto z projektom, ki je v teku, skušamo nekoliko modernizirati cviček, da bo bolj všečen in mogoče tudi s tem tudi cenovno bolj zanimiv. V projektu je šest večjih vinarjev, v projektu je zajeto od nege tal do predvsem poudarek pa na sami tehnologiji, da se nekoliko z moderno tehnologijo tudi modernizira kakovost vička, predvsem na vonju okusu. Prvi rezultati so že bili, je pa dvoletni projekt, se pravi še letos. Prav je ohranjati vinsko tradicijo, ki jo ima Slovenija, poudarja minister. Delati iz cvička nekaj drugega, kar ni cviček, bi bilo vredno napačna strategija. Je pa potrebno narediti na cvičku to, da bo to ohranilo kvaliteto, poenotilo kvaliteto in saj osebno ocenjujem, da cviček potrebuje intenzivno promocijsko aktivnost, zato da se bo ponovno pojavil kot iskano vino tudi na policah, v restauracijah, ob našem vsakodnevnem druženju. Sigurno v zadnjem času vina vinorodne dežele Posavje dobivajo na kakovosti in tudi s promocijo. Je par takih vinarjev, ki so odstopili in delajo. To ne more biti čez noč, to bo pač nekaj časa trajalo, ampak so vina od mernih vin do penečih vin vinorodne dežele Posavje v visokem vrhu. A smo Dolenci še vedno prikrajšani, na kar kaže tudi odločitev v sklopu predsedovanja Slovenije Svetu Evropske unije, poudarja Miran Jurak. Ko so bila vina razglašena za letošnje predsedovanje v Sloveniji, ko bo Slovenija predsedovala, žal ni našega cvička. So nekatera avtohtona vina, pa vendarle, glede na površino, glede na posebnost tega vina, bi na tem seznamu lahko bil tudi naš dolenski cviček. Vsekakor bo ta v ospredju 49. tedna cvička v Trebnjem, na katerem bodo vnovič razglasili kralja cvička, ki bo znan jutri, razglasili ambasadorja cvička in pa tudi cvičkovo princeso, ki bo nosila krono v naslednjem letu. Vinogradnikom pa bodo podelili priznanja. Bodočega kralja, sicer policista, bodo torej okronali predvidoma 1. ali 2. julijski konec tedna na osrednji prireditvi 49. tedna cvička v Trebnjem. Ta je odigrala pomembno vlogo pri promociji cvička, njegove kakovosti in pridelave. So leta, mnoga leta nazaj, bili cvički res malo drugačni, slabši. Društva so naredila pionirsko nalogo na tem področju, kajti danes ni več cvička. V zadnjih 20-30 letih se je izobraževanje vsakega vinogradnika, tistega, ki ima 300-400 trt in tistega, ki ima 100 tisoč trt, prišlo na nivo. In danes ni več razlike med kvaliteti. Nekdo, ki prideluje 300, 500, 600 trt cvička, je skoraj enak rezultatu tistim velikim tržnim predelovalcem. In tle je ta zgodba, ki so jih ta naša društva naredila in dokler bomo delali na tem področju, dokler bomo vztrajali, bo kvaliteta vina se izboljševala tako cvička in vesel sem, da gre tudi, kot smo danes slišali, v prenovo nekako našega cvička, v trend, ki bi, bom rekel, delno spremenil naš cviček. Vse to pa, poudarja, kaže na pravilno delo društev in zveze v skoraj 50 letih.